Živ, sem Andrej Rauter. Tlele smo na našem štantu Goljec stroj, kjer razstavljamo malo in veliko gradbeno kmetijsko mehanizacijo. Tlele je najnovejša zadeva za frezanje štorjev Deeper Fox. Ta naprava gre na bagre, na mini nakladače. In dejansko zadeva je tako, da ko freza ima zelo mali varnostno razdaljo, potrebuje samo en meter, ne, in ne letijo te sekanci okrog po celi površini. In recimo z enim takim, ta je najmanjši 40, lahko celo 40 štorov v eni uri sfrezamo. Recimo pri 85 ki širine lahko sfrezamo 180 štorov v eni uri. Drugač imamo pa tam program daljinskih kosilnic. Ena električna prihaja iz Češke, kjer ima dejansko lahko skoraj pravi kot kosiš in uničuješ terena. Zelo ne dela hrupa, se pravi lahko kosiš, kjer je narava, ne moti dejansko živali, ljudi. Potem imamo Goljec 4x4, dejansko to je, ga uporabljajo komunale. Za lepo travco, lahko povem reference, bo uporabila Terme Dobrna, potem Moravske Toplice, občina Ormož, občina Celje, občina Polzela. Še ena dobra zanimivost je tamle Iron Horse, ona zelena zadeva. Zadeva je zanimiva zaradi tega, ker dejansko je, reče se mu, železni konj, se pravi, ker deluje do 45 stopinj v nagibu in dejansko ne rabiš delati gozdnih cest v gozu, s tem ne povzročaš erozije in dejansko lahko izvlečeš ogromno količino lesa ven do nekih prometnic. Se pravi, s tem konjem Iron Horseom lahko potegneš od 15 do 40 kubikov na dan. Takda. Mala gozdarska prikolca, prihaja recimo iz Estonije, se lahko priklopi na manjši traktor, štirikolesnik, vitla na motorko, sekalniki, ki je lahko, ki je na poža, ki lahko veje zmleješ, lahko so mokre veje, ne splesnijo, lahko kuriš v navadne peči, krušno pec, se pravi, se pač ne dela več butar. Imamo eno zelo dobro zanimivost tam, notranji panj čebelni. Se pravi, lahko imaš čebele kot umetnino doma in jih opazuješ, kako dejansko zalegajo, lahko imaš apiterapijo, lahko čebelo loviš, pa se dejansko pikaš, se pravi, na ta način uporabljajo zadevo. Drugič pa obiščite našo stran, goljet.si, mi vedno rečemo, da David kupi goljeta.